V športnem parku v Slovenski Bistrici je preteklo soboto potekal že 24. mednarodni atletski miting, ki ga je organiziralo Atletsko društvo Slovenska Bistrica. Več o poteku dogodka nam je povedal direktor mitinga in Zavoda za šport Slovenska Bistrica Boštjan Fridrih. Odlično, fenomenalno tekmovanje, dokaz, da res iz leta v leto, napredujemo. Nekaj res odličnih rezultatov v suvanju krogle smo videli, res mednarodni izvrsten rezultat Filipa Mihajleviča, potem v skoku v daljino zelo dobri rezultati šprinterskih disciplinah, sicer so imeli malo težave z vetrom, danes je bil močen protiveter in zaradi tega tudi v vseh šprinterskih in pa tudi tekaških disciplinah morda nekoliko slabše rezultate, kot smo jih pričakovali, ampak to je pač narava. Lahko rečem res, da odlična, popotnica tudi za naprej. Naš cilj je seveda, da vsako leto rastemo, da dvigujemo miting na višji raven in v naslednjih letih je cilj, da bo ta miting imel naziv tudi bronz, kar je nekako tudi glede na dosežke, realnost, seveda tudi finančno morda tukaj moram imeti malo večjo podporo, ker so zahteve svetovne atletike v teh višjih rangih više, ampak se bomo trudili, no, da bomo izpolnili te pogoje in da bomo dosegli svoje cilje. Komentar je tudi podal zmagovalec moške kategorije teka na 100 metrov, Anej Čurin Prapotnik. Pripravljali smo se celo sezono, kako bi rekel, pač stopnjujemo počasi formo, veter mi ni bil naklonjen, kot že pač to tekmo in eno tekmo prej. V Mariboru je bil malo premočen, ampak vendar sem postavil super rezultat, ki me je popeljal tudi na evropsko prvenstvo, če bi bil regularen. Vendar pa ja, upam, da še stopnjujemo formo in s tem pridajo tudi boljši rezultate.